Zadnji avgustovski vikend je najvišje ležečo istrsko vasico zajel val vročine in razposajenosti. Vedno bolj obiskan pomjan je oživel že tretjič. Praznik tradicije, kulinarike in ekologije je združil marljive in gostoljubne domačine, ki delujejo znotraj turistično-kulturnega društva Pomjan, Zavod Eco Humanitatis, druge sodelujoče organizacije in zvedave obiskovalce. Prijatelji so me povabili, da prijem sem gor pogledati tole srečanje in radovednost. Močno sonce je pripekalo v kamen starih istrskih hiš in prijazno usmirjalo v vabljive kantine. Povsod je bila prisotna dobra volja, smeh in prijetne vonjave. Na Kortah so nas pričakali vaščani, odeti v živo rumeno, ki se ujemala z barvito ponudbo. Seveda niso manjkali niti najbolj izkušene ženice in možje. Pot nas je vodila do najmlajših, ki so odprtih usti noči budno spremljali čarodejeve vragolije. Ljubitelji domače besede so se prisrčno nasmejali ob komediji gledališke skupine Dekani. Zdaj znan, se bom naredila balana. O, tako ja, se bom ulegla na to ždrajo, se bom pokrila s to ponjavco, tako. Se bom dala še to šarpo, da bo zgledalo še več hudo. In bom ležala leti cel popodan, ne bom govorila neč, samo bom stulcala. Z gotovostjo lahko trdimo, da ni nihče stokal zaradi lakote. Izpod spretnih prstov kuharja Almirja Begiča so nastajale sodobne jedi z istrskim pridihom, navdušeni pa smo bili tudi nad dobrotami lokalnih kmetov. Znova smo se sprehodili do vabljivih kantin. Tradicionalna priprava kruha zahteva veliko časa in seveda ljubezni. Vsak pek skrbno hrani svoj recept, ki ga običajno ne razkrije vsakomur. Da bi se izognili nestrpnemu čakanju, smo se odpravili do sosedov, kjer je aktivna skupina žena iz bližnje vasi pripravljala prav posebno jed. Tablet je bil star kruh, se ga je namočilo v malo mleka, ki so pomuzle krave. Jajca smo imeli puno kokoši in to se je pol speklo v jutru in se posipalo ga malo cukra in smo pojeli. To je bilo en bod tiramisu. Rajši ko hititi kruh v kanto, bi rajši naredili te supe ali pa prepečen s kruhom. Vesela druščina žena nam je dobrodošlico izrazila tudi svojo himno. Golidarce popečen turske, ja, se spuniste še tistih let, ja. Po boški so fantje lovili, ja, na sanka za zistje taknili. Igrivi ritmi mladih glasbenikov so nas zvabili na drugi konec vasi. Od hitenja, da bi ujeli vse pomembne in zanimive utrinke spomjanskih kort, se nam je oglasil želodec. Tu so bili bobiči. Po okusnem in hranljivem obedu smo pozdravili tukajšnjo stanovalko ter se počasi napotili na kozarček domačega žganja. Na prijetni vaški lokaciji, kjer tudi ob pozno popoldanski uri vročina ni popustila, smo se sprehodili med simpatično aranžiranimi stojnicami.
iskali smo predvsem izvirnost. V množici smo zlahka našli najbolj navdušene. Obiskovalko iz Ljubljane je na dogodek privabila ideja oživljene vaške skupnosti. Zelo mi je všeč, kadar se nekako ljudje skupaj organizirajo, ponudijo različne stvari in predvsem se mi zdi, da pride pobuda tukaj iz, ko bom rekla, od spodaj in od zgor, da ne čakamo vedno, da se nek župan nekaj spomni ali neka vlada, ampak da se ljudje sami organizirajo in naredijo. Glas o uspešni organizaciji oživelega pomjana seže tudi onkraj Slovenije. Pozitivno presenečeni smo naleteli na zgovornega Pavla, ki prihaja iz Češke. Mislim se, že to je veliko zanimavi narodni zvek, da slovensko pomjan je to zanimavá ves. Zajímalo mě velice tady to prostředí tady, vlastně to ekologické cítění, vlastně soucítění vlastně lidí a prostě je to velice zajímavé, motivující je to velice. Prav lepo je bilo videti, kako so nekatere zasrbele pete. V vrtincu glasbe so uživali tako mlajši kot starejši. Znano je, da prireditev barvajo tudi avtohtone melodije. Ob opazovanju prizorišča smo naleteli na športne navdušence, ki so se pomirili v balinanju. Šlo je za pravi pravcati turnir, pri katerem so bila prisotna močna čustva. Utrujeni od celodnevnega raziskovanja smo pristali še v zadnji kantini ter nato poiskali neutrudne tvorce dogodka. Mislim, da je namen, da se pomirajo celotne izdelke ekološke, lokalne izhodne Istre in pomjanik le kot neka stična točka, kjer se to najde in predstavi obiskovalcem, domačinom, turistom. Ne gre za to, da bi izmišljali neko novo stvar. Enostavno predstavljamo svoje življenje, ki ga živimo že od otroštva. To želimo tudi predstaviti širši okolici in z njimi se veseliti in z njimi soustvarjati neko zgodbo. Polni pozitivnih vtisov smo zaključili intenziven dan. Odločeni, da se bomo naslednje leto zagotovo vrnili v to zanimivo istrsko vasico, smo se poslovili od prijaznih in ustrežljivih pomjančanov. Živel, oživel pomjan! Se te pasi, kola, kola, kola.